petje, ples in sinhrono pihanje v glasbila. V mehiški Guadalajari je 700 marijačev izboljšalo Guinnessov svetovni rekord v nastopu največjega števila marijačev na enem mestu. Mladi in stari, oblečeni v barvite mehiške klobuke in kostume, so v 5 minutah skupaj zaigrali 3 pesmi. Ta poskočna glasba je značilna za mehiško kulturo in je znana po vsem svetu, zato so še posebej ponosni, da je svetovni rekord zdaj v njihovih rokah.